Spet smo tukaj, spred meje, iz Jakove, danes bomo odpakirali 75-inčni televizor. Čeprav ni neke znanstvene kvalitete, vendar gremo. Odpiramo trak. Najprej prerežemo trakove, ki delijo seveda te čipavkice na daljami, da bodo trake so razmerne kvalitete. No, trakove odstranimo. Vrhni del, kjer so shranjene navodila, vse ostalo. Se pravi, da spremo. Tukaj je. Tu vse Kitajci. Kar v redi se pakirajo, no. Tu. Tako. Tukaj notri mora biti nekje. Aha. Fiš, ta. Nekaj je. Navodilčki in tako dalje. Da vidimo, kaj vsebujejo ta navodila. Navodila za postavitev. Odstranjamo embalažo, postavimo nogo, števijakce. Zdaj bomo nare kar nohce. No. Dobro, odstranjamo embalažo. Če bo šla do stropa. Vodi je problem. Malo zadržimo škatlo za prihodne vrhi. Stiropor je moč dent nazaj. Uč! Tako. Evo. Prvi del unboxinga je. Piše, da je tam front. No, škatla je bila že na robu obrnana, če ne bi znam. A ne, ne, ne. No, tukaj še neki navodil za uporabnike in podobno. Gremo dalje. En delček. Spet posebej. Drugi delček. Posebej. Aha, tukaj nekaj kablo. Priložene so RGB baterije za daljinec. Napajalni kabel. In ne, na mehna rečnar je tu daljinc, ja, to je tiste smart daljinc, ja. No, tudi. Ima Telekom tudi dobra univerzalca, tako da je tudi še že neki tam jame v nas teroporja po časti. To bomo vzniti v nasele. To so noge. Aha, tam je postavk za novo, ja. Se pravi, to vse skupi. Zdaj, moramo zmeriti. Če imamo mi ta pravo veso. Ekran je še dodatno zaščiten, vidimo. Zdaj vam bom pokazal, evo, še dodatna zaščita za ekran, da ja ne razbiješ. No, tako nekako. Taka je bila prej naša 65-ka. Ne, ne, da, ne, da. Eva mejši noma. Evo, ima tudi. No. Zdaj smo se vedeli na 75. Zdaj moramo zmeriti veso, bo treba pol metr. Da vidimo, če se to za nosilci popravi. Nosilci so te, piše, da so tudi za 75. In so. Res je. So. Se pravi, na te štiri vijake prijetno prijem televizor. Priključki so glih kontra, prej smo tukaj na drugi strani. Da se tu anegamo. Se pravi, tukaj je ampar HDMI-ju. Mreža, satelitska, navadna. In USB 1.2. USB. Zdaj bomo pa nadaljevali s posnetkom.